Ali govorim le še orožje, diplomacija že popolnoma postavljena na stranski tir, velja le še argument moči? Zdi se, da je Trump tako hitro napadal jedrske potenciale Irana zato, da bi preprečil diplomatska prizadevanja 3 evropskih držav. Tisto, kar pa ima zdaj ZDA na mizi oziroma kar ponujajo Iranu, ni več diplomacija, ampak diktat. Diktat, da se mora Iran odreči svojemu jedrskemu programu, Iran tega zaradi svojega ponosa, temelječega na zgodovini in pa občutljivosti na zunanje diktate, zaradi nedavne zgodovine, po mojem mnenju, ne bo pristal na ta diktat. 2 verziji odgovora se pričakujejo oziroma se napovedujejo od Irana. Eden bi lahko izmed teh odgovorov Irana na napad bi lahko bilo zaprtje trgovsko pomembne Hormuške ožine. Kaj bi to pomenilo za svetovno gospodarstvo? Torej, Hormuška ožina je zares izjemno pomembna, kajti čez njo gre vsak dan 20% svetovno konzumirane nafte in pa 25% svetovno konzumiranega utekočinjenega zemeljskega plina. Torej, to je tisto, s čimer bi Iran dejansko lahko pritisnil na živac svetovne ekonomije. Vendar pa Iran nima povsem prostih rok, kajti njegova največja strateška zaveznica, Ljudska republika Kitajska, je tudi zelo zainteresirana za to, da bi nafta še naprej iz Perzijskega zaliva nemoteno prihajala do nje. Drugi izmed odgovorov na napad Irana se omenja tudi napad na bližnja ameriška oporišča. Je to verjeten scenarij? Jaz mislim, da zaenkrat ne. Iran se dobro zaveda, da je vojaško neprimerljiv ZDA, torej da ne more zmagati vojaško v tem konfliktu. Če bi Iran sedaj napadal ameriška oporišča v zalivskih državah, Siriji, Iraku, bi pravzaprav spodbudil Donalda Trumpa, da bi še mnogo bolj zbombardiral Iran. Tega iransko vodstvo noče. Ne pozabimo pa, da je Trump rekel tudi, da sedaj lahko pride do nadaljnjih ameriških napadov, če Iran ne bo hotel miru, kar lahko prevedemo, to se je odpovedal svojemu jedrskemu programu. Če bi Američani nadalje bombardirali Iran, potem pa mislim, da bi režim dejansko stisnjen ob zid uporabil vse, kar ima na voljo in tudi napadal ameriška oporišča in pa nemara tudi morda lahko naftna polja v zalivskih državah, kar bi še dodatno ekonomsko lahko pritisnilo na Trumpovo administracijo. Kaj pa ameriški kopenski napad? Novice o tem smo slišali danes, da bi to lahko bil naslednji korak Združenih držav Amerike. V to nisem zelo prepričan, kajti ZDA so bile v Iraku torej močno poškodovane, tudi v Afganistanu. Verjetno se zavedajo, da bi to pomenilo veliko tveganje. Iran ni Irak. Iran je geografsko gledano mnogo bolj geografsko zaščiten, ima gorovja in tako naprej. Tako da Američani bi se lahko tukaj ujeli v past. Tisto, kar se meni zdi, je, da morda Američani, ki so uzglašeni z Izraelom, skušajo zanetiti državljansko vojno v Iranu. Namreč zanetili so tudi državljanski vojni v Iraku, posredno v Siriji in pa tudi v Libiji. Torej, Izraelci poznajo Bližnji vzhod in nemara, veliko se govori o zamenjavi režima, režim ne bo kar tako padel. Preden bi padel, lahko uporabi vse, kar ima na voljo, basidže, šiitsko dvanajstniško duhovščino, islamsko revolucionarno gardo in to pa lahko potem zaneti državljansko vojno, čeprav zaenkrat mislim, da zaradi teh ameriških napadov se je iransko prebivalstvo bolj homogeniziralo okoli iranskega vodstva. Kako pa bi lahko razumeli to ameriško retoriko, da je bil napad zgolj samoobramba? Torej, to je povsem nekredibilen argument. 51. člen ustanovne listine OZN pravi, da imajo članice pravico do samoobrambe šele potem, ko so same napadene. In pa tudi ta retorika, češ, da Iran je hotel pridobiti jedrsko orožje, ni nobenih dokazov, da bi Iran želel zares pridobiti jedrsko orožje. Iran želi predvsem izkoristiti 4. člen pogodbe o neširjenju jedrskega orožja oziroma miroljubno uporabo jedrske energije. Res pa je, da ta izraelska agresivna politika in sedaj ameriška dobesedno sili Iran v to, da bo resno razmislil o pridobitvi jedrske bombe. Američani so sedaj močno prizadeli jedrske potenciale, vendarle pa srednjeročno gledano bo sedaj lahko iransko vodstvo zares razmislilo o jedrski bombi, kajti tisti režimi, ki jo imajo, severnokorejski, ne padajo, tisti pa, ki so se odpovedali, libijski, so padli. Govorili ste prej o kitajski podpori Iranu, govori se tudi o ruski podpori Iranu. V prihodnjih dneh bo iranski zunanji minister obiskal Moskvo, jutri naj bi ga sprejel ruski predsednik Vladimir Putin. Kaj lahko pričakujemo od tega obiska? Kaj pomeni ta obisk? Jaz mislim, da je za Iran bolj pomembna Ljudska republika Kitajska, ker kupuje pravzaprav edina njegovo nafto, kljub temu, da Američani pritiskajo na njo. Rusija pa je seveda v zadnjem času sklenila z Iranom neko vojaško zavezništvo v smislu, da dobiva drone
iz Irana, vendar pa tisto, kar je presenetljivo, Rusija verjetno ni Iranu zagotovila neke protizračne obrambe sistemov S-300, nemara jih bolj potrebuje na ukrajinskem bojišču. Je pa res, da Rusija finančno omogoča Iranu, da določene transakcije namesto prek svetovnega finančnega sistema, torej plasira preko sodelovanja z Rusijo. Ampak kot pravim, Peking je po mojem mnenju pomembnejši za Iran kot Rusija, nemara tudi zato, oziroma zagotovo zato, ker ne pozabimo, Iran je geostrateško gledano najpomembnejša država na svetu, povezuje Bližnji vzhod, Srednjo Azijo in pa Južno Azijo, in pa Kitajska seveda zaradi tega preko Irana gradi svojo pobudo pasivne ceste oziroma novo svilno cesto. Tako da Kitajci v bistvu ta ameriški napad objektivno gledano ni v strateškem interesu ZDA, ker bo Iran še bolj potisnil naročje Ljudske republike Kitajske, kar priča o tem, kot pravita John Mearsheimer in Stephen Walt, dva ameriška politologa, da se treba vprašati, kdo pravzaprav vodi ameriško politiko na Bližnjem vzhodu, ali sami Američani ali Izrael oziroma proizraelski lobi v Združenih državah Amerike.